Dobar dan. Spoštovani gledalci in gledalke. Sem Irma Ogorevc, prihajam iz Planeta Zdravja, kjer sem strokovni vodja in vodja vseh terapevtov. Kot ustanoviteljica Planeta Zdravja sem tudi avtorica metode termoregulacije in soavtorica knjige, ki jo je izdala v februarju Univerza Alma Mater kot učbenik za integrativno medicino. Svoje znanje širim že 20 let v Sloveniji. Po primarnem poklicu sem medicinska sestra, kjer sem merila temperaturo in prišla do ideje in tudi do prepričanja in dokazala, da je osnova za dobro zdravje pravilna telesna temperatura. Kako izmeriti in kje izmeriti telesno temperaturo? Sem jo kot sestra merila v obeh pazduhah in sem veliko krat zaznala, da je razlika tudi 2-3 stopinje in za to razliko temperature so stale tudi zelo težke diagnoze. Ko sem spraševala tako zdravnike kot tudi svoje kolegice, že kot mlada medicinska sestra, ni nihče znal povedati, kako da je lahko ena noga ali pa ena roka toliko bolj topla od druge, da je lahko pa v podpazduhu toliko več višja temperatura kot v dimljah ali pa da so ledene noge in roke žarijo od toplote. Vse to mi je dalo razmišljanje in prišla sem do zaključka, da če ne spoštujemo fizike, ne moremo vedeti niti pravilno tolmačiti delovanje našega telesa. V svoji praksi dolgoletni, celo življenje sem se že ukvarjala s tem in sem tudi poskusila se dotakniti eno tako delikatno vprašanje diabetikov. Diabetes je bolezen, ki govori o pravilnem ali nepravilnem izgorevanju sladkorja. Izgorevanje sladkorja da telesu moč in hrano, mislim moč in energijo, da lahko telo deluje. To se pravi, da iz tega lahko sklepamo, da iz hrane, ne samo sladkorja, bilo katere, da je to pridobi telo energijo, ki jo potrebuje za svoje delovanje. To se pravi, hrana je osnovni vir energije za pravilno delovanje telesa. Zato je treba o hrani vedeti veliko več, ne samo koliko kalorij, kdaj bomo jedli, ampak je prvo vprašanje, v kakšnem stanju je ta mehanizem, to telo in koliko je zmožno pravilno prebaviti in presnoviti, da bi res telo v pravem času dobilo določen zalogaj energije. Jaz vem, da se ukvarja nešteto strokovnjakov, tako v medicini, kot tudi v integrativni medicini, kjer spada naša termoregulacija telesa, ta metoda, s tem, da se ukvarjajo ljudje z hrano, z pravilnim hranjenjem. Moram pa reči, da ravno v stroki je najmanj strokovnjakov za pravilno hranjenje. Namreč, kot sestra lahko mirne duše povem, da na medicinski fakulteti, razen mogoče zdaj zadnje čase, se zdravniki, v mojem času tudi, niso učili niti ene minute o hrani, predpisovali so pa vse diete. Jaz si nisem kot mlada sestra nikoli mislila, da bi taka napaka v zdravstvu lahko obstajala, da nas to vejo že vrabci, ne? Zato se nemudoma izobražujejo. Jaz tudi rečem, tudi jaz se izobražujem. Namreč še zmeraj študiram na eni od evropskih fakultet in ravno tako nutricionizem, ravno tako vse alternativne, ali bom rekla integrativne metode, naravne metode zdravljenja telesa. V svoji praksi na Planetu Zdravja, ki deluje v Sloveniji več kot 20 let, me ljudje izredno dobro poznajo, ker smo poskusili vse vrste aktivnosti, da bi poboljšali, izboljšali delovanje našega telesa. In do česa smo po dolgih letih prišli ali pa do določenih zaključkov, ki so mogoče malo drugačni od tradicionalne alopatske medicine. Da če znamo popraviti temperaturo telesa, je najkrajša pot do zdravja. In to jo popravljamo prav s hrano, ki jo apliciramo peros, to se pravi preko ust,
In vse več reakcij in učinkov teh dodatkov prehrane apliciramo preko kože in dosežemo rezultate že v eni sami minuti.